Nikolina, bova dali to dol, da boš lažje čutila. A ne? A bova dali dol, da boš ti lažje čutila, kaj delava. Pa že nogice tudi. Ha? A bo boljše tako? A ti moj smejko mali. A dajmo malo podsončiti. Tele podplatke. Čakaj, da ti dam jaz kakšno igračko. Bova vzeli igračke. Takole, pa takole. Luna! Tako ja, še nogice gor. Ja, tako vidiš, ja, tako nogice gor, bravo, tako ja, tako držimo nogice. Ma kakšno lepo žogico, tako ja, posončimo pod platke, bravo, tako gor, ja. Ja, tako gor držimo, tako je treba, ja. Tako je treba gor držati. Gremo gor držati tele nogice, da krepimo trebuščka. Kam je pa šla? A bova pogledali, kam je šla žogica? A bova šla takole? Na bok. Tako ja, kam je šla žogica? Kam ti je pa zdaj rokica ušla? Tukaj, takole, ja. Levo na stran. Tako ja. Bravo, tako. Tako, kam je šla? Bravo. Ja, Luna. Kam je šla pa tale rokica, si jo osvobodila? Tako, ja. Že pa imaš, kje imaš to žogico? Ja, kje pa imaš žogico? Je tukaj, je. To bova še obrniti nazaj. A boš ti krožila okrog svoje vsi? Nika Luna. A boš krožila okrog svoje vsi? Boš? Aj se boš gledala? Aj se boš kukaj na rokice postavila? Bravo. Lej, kako si že močna. Bravo, ja. Tako, pa se bova nazaj. Pa se bova nazaj obrnile. Tele položaj pokrte, rokice bova skrile in hopla nazaj. Hopla zva še nazaj. Ja, rokice stiskala, ne? No, kako spridna. Bravo, tele nogice gor. Pridna, ja. Bova šla še na drugo stran. A greva? Jo še na drugo stran. Tukaj je žogica. Tukaj ti jo ponudim po strani, tako da se motivirana. Naprej. Ta stran ti je težja, ne? Hopsala, težišče na medenička. Kje so rokice? Tako. Boš tudi pesko odparla zame. Tako. Žogica zanima, ne? Kje pa si? Tele prstke takole razpred, bravo. Tako, ja. Vidiš, kakšne lepe prstke imaš? Ej, videla, Lunči? Ej, se bova spet nazaj obrnila. Stegalne proti bradici, pa pokrčne komovčka, pa se bova obrnile. Ola, na. Tole pogledaj, ja, nad popek ti dam, ne nad oči. Bravo, miška. Zdaj te bom pa dvignila. Damo nogico, ob telo.
Lijepo buka, glavice ne rabimo već potpirat. Sjedno sluni k sebi. O, Luna. O, Lunčika. Kje imaš ti igračkicu? O, aj tu kje imaš igračkicu. Našle kole. Patemo dala sam. Kole. Patemo dala sam. Malo na bok. Rokica naprej. Rokice ne bojo skos naprej. Smiri naprej. Pa ponudimo kakšno igračko. Ko? Luna. Izvoli. Na žogica te všeč. Pa te prikrivam sam. Pazim tudi zgornjo roko. Da je pod roko. Evo, takole lepo sediš pri meni. Evo, takole. Pa zamenjam. Tako. Pa te dam malo na drugo stran. Takole. Evo, pa te primam za medeničko. Je fino tako? Kaj je fino tako? Gremo nazaj. Tako. Tako. Pa se bova spustila dol. Na bok te priprimam. In pokaži, kako greš ti preko bočnega seda. Tako, ja. Preko bočnega seda. O, pa kakšen gobček. Bravo, tako. No, šla na trebuščka rajše. Ha? Bo šla rajše na trebuščka? Tako. Ja. Tam bo šla. Tako je zanimiv svet, ne? Na trebuščku. Tako je zanimiv svet. Tako je ta zanimiv svet. Bravo, lepo boš razprte prste. Lepo. Imaš rokice pred sabo. Tukaj ti dam časih malo težišča. Ne, ne? Sploh ti te vliče v eno smer. Ne, poskušava pa tudi tukaj dati igračko na stran, da bo začela pivotirati. In to pivotiranje naj bo potem popeljalo v bočni sed, ja, v sedenje in potem kompacanje, ja, pridanje.